Spoštovane gledalke, dragi gledalci, ljubiteljice in ljubitelji športa, dobro večer in dobrodošli v še enem tretjem polčasu. Evropsko rokometno prvenstvo v Nemčiji se preveša v odločilno fazo. Slovenija zaenkrat na njem igra dobro in še vedno ima možnosti tudi za uvrstitev v polfinale in v boj za najvišja mesta. Več o nastopu Slovenije na splošno evropskem prvenstvu v rubriki V središču, kjer se nam bo pridružil Tone Tisel, selektor, ki je Slovenijo leta 2004 popeljal do srebrnega odličja. Košarkarice Cinkarne Celje so v drugem krogu Superlige Vaba doživele prvi poraz v letošnji sezoni. V reprizi zadnjih dveh final lige so v Podgorici z izidom 53-67 izgubile proti tamkajšnji Budućnosti Bemaxu. Črnogorke so uspele prekiniti serijo 15 zaporednih zmag Celjank v regionalnem tekmovanju. Čestitam ekipi Budućnosti na zasluženi zmagi. Danes so nam v prvem polčasu priredili šolo košarke. Sedaj je čas, da se pač dobro spočijemo in pa pripravimo na naslednjo tekmo. Definitivno moramo vzeti iz te tekme tisto najboljše, kar lahko, če smo pač dovolj pametni. Še enkrat bi čestital ekipi Budućnosti, ki je odigrala fenomenalno tekmo, predvsem pa Drobnjak, ki je zadela kar 8 trojk. V 15. krogu košarkarskega državnega prvenstva so košarkari po četrtka na svojem igrišču izgubili proti Krki. Šentjur je poraz doživel pri gorenjski gradbeni družbi v Šenčurju, Polzelani pa so bili neuspešni na gostovanju v Škofji Loki. V Rogaški Slatini so gostitelji proti Heliosu pred zadnjo četrtino vodili z 20 točkami prednosti. Na to pa zadnji kvartal izgubili z neverjetnih 39-7 in na koncu ostali praznih rok. Izgubil smo ritem. Naredil sem določene poteze, menjave, ki potem pač tisti nosilci naši, hotel sem izpočiti za zadnjo četrtino, da lahko potem zaključimo tekmo v normalnem ritmu, ampak pač določeni fanti ne odreagirajo tako, kot bi mogel. Dajem jim zaupanje, zaupam v njih, ampak očitno nekateri fanti pač niso na tem nivoju, pač iz raznih razlogov ne odreagirajo tako, kot bi mogel in potem v bistvu pademo v ta kontar ritem, napačen ritem in potem spet zmenjavam, poskušamo rešiti, ampak ko si enkrat v tistem kontar ritmu, je zelo težko potem pametno oziroma odreagirati pravilno. Tako da, se pravim, ta menjava ritmu je bilo v bistvu danes tista, se nekako nismo znali potem oporati. Dobili smo Sandija, ki je igral res vrhunsko, vsa čast, da veteran v teh letih, kot je Sandija, odigra tako dobro. Zato me je tudi žal, da ni bil nagrajen še zmago na koncu. To je samo za me pozitivna stvar, da nekako Sandi je prihaja zdaj v ta dober ritem, da je prisoten napadalno, da je grožnja za koš in tako ga tudi zdaj veliko lažje se tudi veliko bremena od drugih prozame, ampak tako kot pravim, nekako zdaj se nekako izkristalizira ta slika, kdo je tisti, ki je večji nosilc in kdo so tisti pomagači, ki lahko odigrajo samo stransko vlogo. Šentjurčani v močno zdesetkani zasedbi niso imeli nobenih možnosti na gostovanju v Šenčurju. Brez Juriča, Lapornika in Kakarja je bil poraz 82-61 neizbežen. Zaslužena zmaga Šenčurja, mislim, da so bili po statistiki v vseh elementih veliko boljši od nas, preč toč smo dobili sigurno iz rakete, ampak žal, za ekipo, katero imamo, brez celotne bekovske linije, kaj več žal ni tudi za pričakovati. Ura termina je, ja, dobesedno čas kosila, mislim, mi smo šli 9.30, tako da dejansko smo pojedli zajtrk in prišli na tekmo, ampak vseeno to ni. Vseeno od določenih igralcev veliko več pričakuje, da na terenu naredijo kljub temu, da smo zmanjšeni rotacije. Polzelani so se med tednom okrepili s povratnikom, ameriškim organizatorjem igre Collinsom.
in bili v Škofji Loki vse do zadnjega piska sirene v igri za zmago. Na koncu je bil LTH Castings boljši 74-72. Zaradi res preveč odprtih, zgrešenih metov iz prvega polčasa smo si nabrali preveliko minus razliko. V drugim polčasu smo sicer dobili, ampak igravci, jaz nimam dosti igravcev v rotaciji in dobesedno nekateri so dihali na škrge. Nov playmaker je prišel šele zvečer včeraj iz aviona, tako da je v totalnem jet lagu. Tako da jaz mislim, da današnjo tekmo je imela Škofja Loka dobesedno srečo in pa vsem čestitam za zasluženo zmago. V derbiju 11. kroga ženske futsal lige sta se v športni dvorani prve gimnazije v Celju pomerili ekipi Celja in Košane. Celjanke so srečanje dobile s 5-2 in na prvenstveni lestvici prednost pred Košano povečale na 3 točke. S to zmago so si Celjanke zelo verjetno že zagotovile najboljši izhodiščni položaj pred končnico. V prvem delu državnega prvenstva je Košana v svoji dvorani slavila 6-3. Zato so bile Celjanke trdno odločene, da jim v svoji dvorani vrnejo z isto mero. Aktualne državne prvakinje so povedle v 7. minuti, ko je v polno zadela Vanja Tanšek. Že minuto kasneje je bila celjska prednost 2-0. Strelka je bila Tjaša Allegro za končni izid prvega polčasa. Ko sta v nadaljevanju Ines Ermenc in Vanessa Kozina domačo ekipo popeljali v vodstvo 4-0, je bilo jasno, da je srečanje odločeno. Gostje so po avtogolu Fiderškove in zadetku Anje Žvokl poraz sicer nekoliko omilile. 5. celjski zadetek je dosegla Vanja Tanšek. Tekme smo se lotili, bom rekel, ful taktično. Bom rekel, nekaj več je bilo, malo je bilo sreče, malo ni bilo. Je pa res, da ta tekma danes popolnoma zaslužena zmaga. Njihova vratarka je še odbranila marsikaj, tako da res smo si zaslužili to zmago. Jaz mislim, da je bila to ena od naših najboljših tekm to sezono. Iskreno povedano sem se malo bala, glede na to, da ko smo bili na gostovanju pri njih, smo malo zmrznali, smo doživeli kar en boleč poraz, tako da smo res dan šli na vse ali nič in mislim, da je bila ta zmaga več kot zaslužena. Jaz sem ful vesela, da smo s punci pokazali eno zavzeto, dobro igro, da smo se borile, da smo prikazali željo in da smo jim vrnali za poraz v Košani, da se vidi, kdo je v Celju doma in mislim, da po tej zmagi, da smo dobile neko dodatno samozavest, ki jo bomo uporabile naprej v sezoni. Da so bile Celjanke na tokratnem derbiju res suverene, priča tudi dejstvo, da je lahko kapetanka Sergeja Kos, kar med tekmo na tribuni prve gimnazije, pozdravila celjskega župana Matijo Kovača, ki si je v družbi podžupana Sama Seničarja ogledal tekmo. Ja, sem me kar malo presenetil, sem mogla iti pozdraviti župana, tako da se nisem ohladila vmes na klopi. V celjskem klubu so zadovoljni z dosedanjim delom sezone. Blaž Adamič je pred sezono od svojega očeta Draga prevzel trenersko palico in v igro Celjank unesel nekatere spremembe. Kar se je spremenil, je zadeva, da smo probali usiliti malo drugačen sistem, ne s klasičnim pivotom, malo drugače, ko ima bolj sodobna zadeva, zdaj punce so rabile čas, da so skapirale, ne. Hočem tudi malo več discipline, pa bolj na fiziko. No. Jaz mislim, da je odlično opravila svoje delo, da se je zelo hitro vklopil in tudi zelo dobro sodelujemo, nimam kaj reči. Blaž Adamič se v treningih in tekmah rad posvetuje svojim očetom, aktualnim selektorjem slovenske reprezentance, ki je 3 leta pred njim uspešno vodil celjski klub. Ja, zdaj v bistvu več ko imaš nekaj informacij, lažje nekaj sestaviš, nekaj mi on pove nekaj sam in pol najdem neko rešitev, mogoče njegovo, mogoče svojo, v bistvu na koncu želim najboljša za ekipo, ne zdaj, če je njegova boljša kot moja, hvala Bogu, ne. Adamiču je šlo na roko tudi dejstvo, da celjska ekipa pred sezono ni doživela bistvenih sprememb. Zdaj pred sezono v bistvu nič kaj razne, ne 200 pač nehala igrati, prišla je vratarka Hana, zdaj po zimi na ta prestopni rok smo pa zgubili Mašo, s tem pa smo dobili pol Niko in je v bistvu adekvatna menjava pozicija, tako da v bistvu smo na istem. Ne. Sigurno je to ena prednost, ker smo reže uigrane, se do dobra poznamo. Tudi zdaj je Novakova šla, pa smo dobili novo krepitev iz ekstrema. Tako da, ja, jedro ostaje enako, ampak tudi to se bo enkrat zamenjalo, moramo delati na mlajših.
Med novinkama je tudi 33-letna vratarka Hana Fideršek, ki se je iz rokometnih vod, branila je za ekipi z Dežele in Žalca, preselila v futsal. Prišli do tega zaradi poškodbe, februarja 2022 operirala desno koleno, tako da je enostavno rokomet je zame neka preteklost, futsal pa z veseljem pridem, pomagam in skupaj igramo s puncami, tako da prva liga. Fiderškova je pričakovala, da so razlike med branjenjem pri rokometu in futsalu vendarle nekoliko manjše. Mislim sem, da bo manj razlik, kot pa dejansko je. Najbolj je različno to, da igralke pri nogometu v bistvu hodijo po šestki, ker ti pri rokometu ne. Vse dosti je bolj agresivno, je pa tako, ne, pri rokometu imaš non-stop šute po golu, non-stop si v igri, tukaj pa moraš biti dejansko skozi pripravljen, ker mogoče imaš samo eno ali pa dve reakcije na tekmo in tiste so pomembne na konc koncu, da ne pride do zadetka. Sicer pa se je Fideršková v novi sredini odlično znašla. Punce so mlade, energija je super, je že spajal med starejše igralke, sicer nimam pripomb, vse poteka, BP lahko rečem, punce so entuzijastične, zagrete, imajo veselje do igre in to je tist, kar je v bistvu v športu najpomembnejše. Do konca rednega dela državnega prvenstva so še trije krogi. Celjanke tako čakajo še obračuni z Dobrepoljem, Vrhniko in Lukovico. Zdaj jaz bi bolj tu računal na Vrhniko. Ne na Lukovico, ampak vse en tekma za tekmo, vsaka je pomembna, vse treba zmaga, da si pol prvi na koncu. Nevarnosti je zagotovo dovolj, je veliko dobrih ekip. Smo videli, da vsaka lahko v bistvu vsako zmaga in zato moramo res do konca biti sfokusirane in napolno delati res do aprila, do finala. Če do konca rednega dela sezone ne bo večjih presenečenj, se bosta Celje in Košana neposredno uvrstila v polfinale končnice in bosta najresnejša kandidata za letošnji finale. Obe ekipi imata glede na izida prvih polfinalnih tekem pokala tudi največ možnosti za uvrstitev v pokalni finale. Celjski klub pokalne lovorike doslej še ni osvojil. Mislim, da je to najbolj goreča želja trenutno, ker še nismo osvojili pokala, samo to nam še manjka, tako da najprej je ta cilja, potem pa še ligaška lovorika. Zdaj v polfinalu pokala so že bile odigrane prve polfinalne tekme, mi smo dobili Dobrepolje, smo jih tam premagali 4-2, Košana dobila Vrhniko, jih je premagala 6-1, tako da verjetno bojo povratne tekme podoben izid oziroma ne pričakujem nekih presenečenj, tako da se verjetno s Košano dobimo v finalu pokala in pa tudi v končnici. Ja. Celjski klub je doslej osvojil 5 naslovov državnega prvaka. Če gre soditi po sobotnem derbiju, so Celjanke tudi letos prve favoritinje za osvojitev državnega naslova. MeTeam predstavlja enostavno uporabniško videokonferenčno orodje, ki omogoča hitro in zanesljivo komunikacijo tako znotraj, kakor zunaj vaše organizacije. Omogoča vam organiziranje projektnih skupin, snemanje konferenc, glasovanje ter beleženje in shranjevanje podatkov. Je orodje, ki predstavlja idealno rešitev pri sodobnem načinu vodenja ter komunikacij tako s partnerji, strankami kot tudi zaposlenimi. Delovanje sistema pa spoštuje vse predpise o varnosti podatkov, saj vsi podatki, s katerimi upravljate, ostanejo v vaši državi. V kombinaciji s pametno tablo Novatel Clever Touch pa postane orodje MeTeam resnično popolno. Pametna tabla namreč omogoča pisanje, risanje in prikaz interaktivnih vsebin, ki jih s pomočjo orodja MeTeam delite neposredno v videokonferenčnem pogovoru. Ob tej izjemni kombinaciji orodja MeTeama in pametne table Clever Touch bo deljenje vsebin ter poslovno komuniciranje postalo res enostavno in brezskrbno. Cinkarna Celje je zgodba o uspešnem delu, hitrem odzivanju na zahteve trga in iskanju novih priložnosti. In je zgodba, ki jo delimo s Celjem. Športniki, ki nizate uspeh za uspehom. Z mladimi, ki že 10 let ustvarjate v natečajih ali prihajate po prve delovne izkušnje. S tistimi, ki skrbite za kulturno zavest ali pomagate ljudem v stiskah. V letu 2018 smo praznovali 145. obletnico delovanja podjetja, ki je zavidljiv, visok jubilej, vreden pozornosti. Obeležili smo ga s postavitvijo razstave v Muzeju novejše zgodovine v Celju. Naša najnovejša tehnološka oprema, vlaganje v razvoj in skladno s sodobnimi smernicami nas navdihujeta, da bomo tudi v prihodnje ustvarjali za boljši jutri vseh.
Espresso? Dvojni. Koliko tak hit? Centralka. Mesarstvo Čas vam v lastni mesnici na Savinjski cesti 77 v Žalcu ponuja meso in mesne izdelke. Poleg svinskega, govejega in telečjega mesa nudijo tudi domačo perutnino. Iz lastne proizvodnje priporočajo hrenovke, pečenice, krvavice in domače klobase. Po naročilu vam pripravijo tudi narezke različnih vrst, kanapeje in druge prigrizke. Za posebne priložnosti organizirajo manjše in večje cateringe na vaši lokaciji z izbrano ponudbo domačih mesnin. Čas je zlato in dobro meso. Takole po oglasih smo nazaj, še v naši osrednji rubriki v središču. Rokometno bomo obarvani, v teh dneh poteka Evropsko rokometno prvenstvo v Nemčiji, zaenkrat tudi zelo dobrimi nastopi Slovenije, ki še vedno ima možnosti tudi za najvišja mesta, tudi tista, ki na koncu prinašajo medalje. Več o tem prvenstvu, sploh z vidika naše reprezentance, pa z našim stalnim rokometnim sodelavcem Tonetom Tislem, ki se je podpisal zaenkrat še vedno pod največji uspeh slovenske moške reprezentance na evropskih prvenstvih, 20 let mineva od drugega mesta, torej 20 let sta mimo. Ja. Hvala lepo, lepo pozdravljeni si, res je, 20 let je mimo, v takrat se je marsikaj spremenilo. Res je, da je tudi sam sistem tekmovanja sedaj precej drugačen, kot je bil včasih. Lahko bi pa mogoče tudi dodal, da pa mineva 30 let od prvega evropskega prvenstva, ki je bilo 1994 na Portugalskem, kjer smo se tudi mi kot samostojna Slovenija prvič udeležili velikega tekmovanja. In če mogoče malce o spremembah, ne, takrat je bilo na evropskem prvenstvu samo 12 reprezentant, se pravi, če si se hotel vrstiti, si moral premagati v kvalifikacijah marsikaterega težkega nasprotnika in še nekaj, dve zelo močni reprezentanci, ki jih sedaj zaradi takšnih in drugačnih razlogov ni več, so bile takrat tudi uvrščene na to prvenstvo, se pravi Rusija in Belorusija. In še ena stvar, ki se zdaj zelo spreminja in gre v prid rokometa, je ta, mi smo odigrali, oziroma tisti, ki se je boril za medaljo, je odigral 7 tekem v 9 dneh. Se pravi, je bilo počitka neprimerno manj, na klopi je lahko bilo samo 12 igralcev, vsega skupaj 15 in v štabu je bilo 5 ljudi. Ne. Čez 10 let ne, v Sloveniji se je zadeva že malce spremenila, je bilo že 16 reprezentanc, ampak ritem je bil še hujši, ne. Se pravi, mi smo v 10 dneh odigrali 8 tekem, se pravi, 3 tekme eno za drugo, dan pauze, 3 tekme eno za drugo, dan pauze in polfinale in finale. Bilo je malce bolj humano, lahko smo imeli 16 prijavljenih igralcev, na sami tekmih je bilo 14, vendar nobenih menjav ni bilo možno, tudi če se je poškodovalo. In pa takrat smo pa imeli res optimalne pogoje. Ne. Sedaj po 20 letih je pa zadeva povsem drugačna, 24 reprezentance, pravi, tukaj so veliko reprezentanc, ki so prvič na evropskem prvenstvu, tisti, ki se bo boril za medaljo, bo odigral 9 tekem v 18 dneh, na klopi lahko ima 16 igralcev, po poškodbi lahko menjaš in spreminjaš, koliko hočeš in vsaka reprezentanca ima sedaj 10 plus ljudi v štabu, tako da je to neprimerno bolj humano, lažje in veliko več časa za regeneracijo in pa tudi, bom rekel, za pripravo na posamezno tekmo. Slovenija na tem evropskem prvenstvu še vedno v igri za tudi tista najvišja mesta. Če malce za uvod pokomentirava to, kar smo videli strani naše reprezentance doslej v skupinskem delu, 3 zmage proti Ferskim otokom, Poljski in pa Norveški, ter potem v prvi tekmi drugega dela poraz proti Švedom. Kako ste vi videli vse skupaj? Je slika Slovenije boljša, pričakovana ali slabša, kot je bilo pričakovati pred prvenstvom? Je zdaj, kar se tiče pričakovanja pred prvenstvom, mislim, da je slika odlična. Ne? Da sedaj je bilo vse tako, kot mora biti. Malce težje smo odprli prvenstvo s ferskimi otoki, ampak na to tekmo mislim, da se nismo nekaj posebej pripravljali, ampak smo zaključek prišli brez nekega problema. Poljska je že naša, rekel, mušterja,
smo jih že dobili na svetovnem prvenstvu pri njih in tudi tukaj je bilo ok. Potem pa je bila ta tekma za to, kdo bo nesel napredovanje dve točke in smo premagali Norveško. Kar se tiče same Švedske, Švedska je bila boljša, vendar tudi mi smo tu igrali kvalitetno, ampak razlika je bila v brambi in pa v vratarju. In ko pomislim, da začetek drugega polčasa smo odprli z dvema zicarjema, ki pa jih je Palicka Brown, potem še en hiter šut in potem so Švedi pobegnali na sedem zadetkov. Tisto, kar se tiče tega, lahko rečem, da sem zadovoljen, tudi reprezentanca ima neke nove obrise, igra taktično drugače, kot je igral v preteklosti. Tisto, kar mene najbolj zanima, je pa to, ne, ti fantje, ne, pet od teh, ki so tu, so bili že na olimpijskih igrah 2016, osem jih je bilo pri medalji 2017, deset jih je bilo zraven 2020, ko smo bili četrti, bili bi tu še trije, ki so se pač poškodovali, verjetno bi bili zraven Jans, Henningman in pa Uniček. In tri leta smo se nekje zgubili in mi je žal teh fantov, ker ta reprezentanca ima res potencial. Sedaj smo zgradili nekaj na novo, vsako prvenstvo je boljše in zaenkrat generalno pa če potegnemo, vse poteka ok. Razen to, da v tem obdobju smo dobili enega igralca, ki je resno pripomogel kvaliteti reprezentance, ne, in to je Alex Vlah, ki se je pač naredil v Celju, on je res sedaj naše najboljše napadalno orožje, ampak tudi on je že star 26 let. Drugače pa zaenkrat vse v redu, moram reči, da sem zelo zadovoljen s tem, kar so do sedaj pokazali. Omenili ste, da nekateri fantje manjkajo, predvsem tu mislim na Blaža Janca, nekateri so zaradi teh odsotnosti bili skeptični pred prvenstvom, vendar zdi se, kot da smo nekako uspeli dobro nadoknaditi tudi ta manjko teh fantov, ki jih zaradi poškod predvsem ni zraven. Ja, jaz mislim, da največji manjko je ravno Jans, ampak bolj v smislu obrambe, kajti na pozicijski igri tako Marguč in Novak to kvalitetno naredita in pa mogoče še v obrambi Henningman. Ampak to je problem vseh reprezentanc. Ne? Vse reprezentance imajo podobne probleme, tudi ko govorimo, da smo utrujeni, da imamo probleme. Že prej sem omenil, da je neprimerno več časa za regeneracijo, ko je bilo včasih, tudi igralce lahko zamenjaš. In če primerjam to z avstrijsko reprezentanco, lahko povem, da Pavić ima neprimerno krajši roster in on ima res eno prvo sedmorko in rečemo Bilik, Huteček, Hemberger, Freeman in Weber igrajo neprimerno več kot vsi naši igralci. Je to nek manko, ampak te zadeve imajo praktično vse reprezentance, pa tudi res, da vse reprezentance imajo pa v svojih vrstah, mogoče mu to malo kasneje povedali, imajo pa že igralce, bom rekel, stare od 18 do 22 let, ki resno igrajo te velike tekme. Omenili ste Alexa Vlaha, ki je z naskokom prvi strelec naše reprezentance, 26 golov, drugi na lestvici strelcev Borut Mačkovšek, potem 13. Vlah je tudi prvi asistent. Nekako po odsotnosti Janca se zdi, kot da je Alex Vlah prevzel zdaj tisto lidersko vlogo v tej reprezentanci. Ja, kdo ima zdaj lidersko vlogo v garderobi in v rekel, socialnem smislu, to v tem trenutku ne verjem. Verjetno ima to kapetan, kar se pa tiče igre v napadu, je pa sigurno Alex Vlah tist, ki zadevo v tem pogledu vleče v smislu realizacije, tako kot si dejal, ali zadetka ali podaje. Drugače pa igralec, ki je verjetno, če bi delali tisti indeks, ki ga je nas Slovenc, pa moj pomočnik, tako v Krimu kot v Romuniji in Mađarskem, kar pa naredil indeks, mislim pa, da po indeksu je bil pa sigurno naš najboljši igralec Mackovšek in še zmeraj mislim, da Mackovšek je tist, ki ga najtežje pogrešamo. Je pa treba razmisliti, kdo bo tist, ki bo lahko Mackovška pokril, kajti on je verjetno eden najbolj kompletnih levih bekov, če govorimo v celoti, kajti on je fenomenal v vseh fazah igre, še posebej pa obrambi. Vas je vendarle, mogoče ne samo vas, ampak nasploh to slovensko rokometno sceno Vlah pozitivno presenetil svojo kariero, tako klubsko kot reprezentančno, glede na tisto, kar smo recimo pri njemu videvali, ko je prišel v Celje. Ja, to vsekakor, ne. Mislim, da sem že enkrat omenil, da sem mogoče ga malce podcenjeval, ampak on dejansko tudi na tem evropskem prvenstvu kaže, da je res zelo kvalitetni igralec napadalni in je
presenečen in tako kot sem dejal, je edini nek novi val, pa čeprav ni najmlajši, ki je neka dodatna kvaliteta k tej reprezentanci, ki je, tako kot sem dejal, ta generacija je bila že četrta na evropskem prvenstvu, deveta na svetovnem prvenstvu, nekateri med njimi so bili tudi zraven pri medalji in v vsem tem obdobju on edini tist, ki je dodatna kvaliteta, tako da on me res pozitivno presenetil. Tisto, kar so da ljubitelji rokometa, kar jih najbolj zanima, je pogled naprej, kar se tiče naše reprezentance, dokot po vaši oceni lahko gre Slovenija. Morava povedati, da ta pogovor snemava naprej, tako da ne poznava soda razpleta tekme proti Portugalske, ampak nekako se zdi, da bo verjetno ključna vendarle tista tekma proti Dancem, ki bo zadnja v torek bo Slovenija igrala proti Danski, ki tudi na stavnicah kotira kot ena favoritin tudi za naslov evropskega prvaka. Ja, jaz sem že na začetku, mislim, da na nacionalni televiziji napovedal, da ukolikor bomo okoli 8. mesta, da bom jaz s tem zadovoljen. To, kar so do sedaj pokazali, je res zelo v redu. Zdaj pa pridejo tiste tekme, ki bojo pa odločile, kako bomo na koncu ocenjevali to evropsko prvenstvo. Se pravi, če mi v nadaljevanju premagamo tako Nizozemsko kot Portugalsko, mislim, da smo lahko zelo zadovoljni. To bi nekaj pomenilo, da bi se borili mogoče celo za peto mesto. V polfinalu težko razmišljam, kaj ti ne verjam, da lahko mi premagamo Dance. Danci so v tem trenutku daleč najbolj suverena reprezentanca, tako da se bi malce raj skoncentrirali na Portugalsko. Ne. Tudi Portugalska je izgubila kar nekaj kvalitetnih igralcev, vendar Portugalska ima izjemne mlade igralce in to ne igralce, ki sedijo na klopi, ampak so nosilci igre. To sta brata Costa, levi in desni zunanji, eden je star 18 let, drugi je star 21 let, potem je tu golman Narema, 19 let, potem je levo krilo Oliviera, 21 let, potem je tu Salvador, levi zunanji, 22 let, drugi krožni napadanec, 22 let, se pravi, to so mladi igralci, ki igrajo res kvalitetno in so tudi najboljši strelci in nosilci igre, igrajo zelo raznovrstno, imajo tudi zelo zanimive obrambne postavitve, izredno globino, lahko se prilagodijo, neprestano igrajo tudi hiter center in oni so v tem trenutku tudi naredili vse, kar so potrebovali. Gladko so premagali Čehe za nadaljevanje, tudi, bom rekel, niso imeli neke velike težave proti Norveški, mislim, da so celo tekmo nadzirali in bi bilo nezasluženo, če ne bi zmagali, na koncu so zmagali sicer više, kot smo pričakovali in je nekaj novega. Ne. Potem pa imamo Nizozemsko, ne. Nizozemsko je pa po moje oceni, one igrajo pa najlepši rokomet vseh reprezentanc. Njihov problem je bil to, da so imeli krajši roster v preteklosti, ampak spomnimo se, da na zadnjem prvenstvu, svetovnem prvenstvu ali evropskem prvenstvu so pred 20 tisoč gledalci premagali Mađare sred Mađarske in so jih takrat v bistvu oni vrgli iz nadaljnjega tekmovanja. Imajo pa tudi oni določene probleme. Že pred samim evropskim prvenstvom so zgubili dva nosilca starejša, se pravi najboljšega desnega zunanjega, mogoče celo na svetu, Kaja Smica in potem še Jansena. Tokom prvenstva pa sta se že poškodovala tudi prvi krožni napadalec Bangamen in pa drugi srednji zunani organizator igre 21-letni Hautemen, nekaj takega, ne vem točno prejemek. Ampak oni so za tega Smica najdel že rešitve, imajo dva nova srednja zunanja, desna zunanja igralca. Švedsko so imeli veliko smolo, da niso remizirali, v bistvu bil Palicka tist, ki je v zaključku tekmo rešil. Do nekje 42. minute so bili v egalu z Danci, vendar Danci so potem potegnali spet na račun vratarja, se pravi Landin je bil tist, ki je zaklenil gol. Se pravi Nizozemska igra res izredno lep, kvaliteten, modern rokomet in tudi mislim, da so najdel nove igralce, ki jih do zdaj ni bilo in imajo tudi zanimiv koncept. Zmeraj bi radi šli samo korak dalje in tisto, kar lovijo zdaj, je to, da bi prišli v olimpijske kvalifikacije. Ne glede na to, da so izgubili dva pomembna moža, bodo verjetno že danes bo zanimiva tekma z Norveško in tudi nam ne bo lahko in če se spomnimo v Celju na kvalifikacijski tekmi smo mi z njimi komaj remizirali in takrat vem, da sem dejal ljudem iz rokometne zveze, no, da to je pa takšna igra, kot bi si želel, da bi igrala tudi Slovenija. To bojo izredno dve težki tekmi. Kar se tiče Dancov, Danci bojo verjetno
ko bo tekma z nami, zadnja tekma, oni bojo že naprej. Ne? Ampak ne verjam, da bi oni tekmo proti nam vzeli z levo roko. Ne? Mogoče bo igrala, ne bojo igrali skozi z najboljšimi igralci, ampak treba je povedeti, ne, da leto so olimpijske igre in borba za to, da boš v olimpijski ekipi, bo, je izredno, izredno zahtevna. V danski reprezentanci vsak, ki bo stopil na igrišče, bo hotel pokazati svojo kvaliteto. Je pa res, da oni imajo pa tudi izredno, izredno širino, tako da jaz ne verjam, da lahko mi v zadnji tekmi presenetimo Dance. Omenili ste olimpijske kvalifikacije, veliko je zdaj teh kalkulacij, računic, različnih tolmačenj, teh sistemov. Kaj zdaj sama uvrstitev na tem evropskem prvenstvu pomeni, predvsem z vidika naše reprezentance in kvalifikacij za olimpijado? Smo odvisni od tega ali smo v prvi vrsti odvisni predvsem od tistega, kar se bo do 27. januarja zgodilo na afriškem prvenstvu, kjer bomo stiskali pesti za Egipt? Po informacijah od ljudi iz Rokometne zveze Slovenije bi mi najže bili uvrščeni v kvalifikacijo v tem pogoju, da je Egipt afriški prvak. Če ne je bil Egipt afriški prvak, bi bilo res veliko presenečenje, kajti Egipt je edina reprezentanca izven Evrope, ki je Evropejcem konkurenčna. Ne? Na super ligi, ki je bila pred evropskim prvenstvom, so igrali Danska, Nizozemska, Norveška in Egipt. Egipt je bil vsem tem reprezentancem konkurenčen in je tudi Norvežane, bom rekel, gladko premagal. Tako da to bi naj držalo. Zdaj, kakšna bo pa skupina? Bilo je rečeno celo, da imamo to srečo, da bomo padli v skupino, kjer bo samo ena evropska reprezentanca in dve izven evropske. Vendar v tem trenutku pa ne vem, če bo temu tako. To pa je verjetno tudi kaj odvisno od tega evropskega prvenstva. Mislim, da so Avstrijci tisti, ki niso bili nekaj planirani, ampak mislim, da tudi Avstrijci se sedaj lahko borijo za nastop v teh kvalifikacijah. Španci so odpadli, borijo se za kvalifikacije še Nizozemci, prav tako Islandci, Mađari, tako da v kakšno skupino bomo padli, če to drži in če bo Egipt pač afriški prvak, kar mislim, da bo, bomo pa še videli. Katera so tista največja presenečenja, negativna in pozitivna tega evropskega prvenstva? Je to Avstrija s slovenskim selektorjem, kdo drug? Govorim v tej pozitivni smeri predvsem. Ne, kar se tiče pozitivne smeri, je to vsekakor Avstrija. Ne? Se pravi, Avstrija je remizirala s Hrvaško, Avstrija je v neposrednem duelu izločila Španijo in Avstrija premagala tudi v tem prvem delu je premagala Mađarsko. Se pravi, to je definitivno največje presenečenje in tako, kot sem dejal, Aleš Pajovič upravlja izredno kvalitetno delo, moram reči, da sem res navdušen nad njegovim pristopom in kako njegova ekipa igra. Pravzaprav ima eno prvo sedmerko, zdaj tukaj se mu je poškodoval menda še Božović, ki je dal ključen gol proti Špancem. Njegovi igralci so res obremenjeni, sploh Huteček, to je 23 let srednji zonani, potem, kar sem zdaj videl, on najbolj kompletni srednji zonani, kajti igra tudi trojko v obrambi, vleče pol kontro, minutažo ima neprimerno daljšo kot vsi naši igralci, potem je tu Bilik, on je klasa za njega, vemo, igra že dolgo v kilo, ampak igra ravno tako v obrambi in napadu. Potem ima enega izrazitega napadalnega krožnega napadalca Wagnerja, potem je tu, tako kot sem že prej omenil, Hemberger, odlični krožni napadalec in tudi obrambni igralec. Na golu ima mladega golmana, ki super kvalitetno brani, na desnem krilu je Weber, on je star že 38 let, ampak mu ni težko, da igra cele tekme. Na desnem je, mislim, da Freeman, tako se piše, se pravi, oni res igrajo izredno kvalitetno in oni so to pravilo, da lahko daš golmana iz igre in igra s sedmimi igralci v polju, so na ta način v bistvu premagali Mađarsko. Se pravi, so tudi zelo kvalitetni in disciplinirani napad, ni veliko tehničnih napak, dobro se vračajo in tudi hitro upravljajo menjave. Definitivno največje pozitivno presenečenje so v tem trenutku Avstrijci. Zdaj, negativno presenečenje, ne, največje negativno presenečenje so sigurno Srbi. Srbi so osvojili komaj 19. mesto. Zgubili so vse, eno tekmo dobljeno so remizirali, se pravi, so naredili res v zadnjih 30 sekundah dve take napake, ko si jih ne bi smeli prvošiti in potem so
kljub temu, da imajo narekovajo neko zmagovalno miselnost, ne so obe tekme tako s Črnogoro kot z Mačarsko zgubili v finišu. Že četrto leto imajo tujega trenerja Girono in rezultatskega napredka enostavno ni. Zelo slabi so bili tudi Bosna in Hercegovina, se pravi, oni so zadnji na tem prvenstvu. 16 golov so zgubili z Nizozemsko. Mislim pa, da precej slabši, ko smo pričakovali tako kvaliteti same igre, so nazadovali in rezultatsko bomo še videli. Eni so Norvežani in Islandci zaenkrat. Meni so bile to dve zelo všečne reprezentance, ki so igrale zelo, zelo lep, kvalitetno rokomet, so imeli tudi dobre rezultate, ampak zaenkrat so obe reprezentanci z nič točkami v drugem delu. Že prej pa smo govorili, kar se pa tiče lepote, pa trenutno tudi nekega rezultata, pa so zelo kvalitetni tudi Nizozemci. Če govorimo o samem vrhu, Danska je tu, lahko da se bo na eni tekmi zalomila, ampak Danska zaenkrat povsem suverena. Francozi ne igrajo tako lepo, niso tako suvereni, vendar vse, kar je treba, zmagujejo, so zelo izkušena ekipa. Potem so tu Švedi. Nemci nimajo neke kvalitete, ampak so tudi zelo pomladili reprezentanco, tako da tam bo še zanimivo. Mislim, da Francozi so številka ena. Mislim, da bo oni sigurno šli naprej na tej strani, verjamem, da sigurno Danci in verjetno Švedi. Bo pa zelo odprt boj v oni drugi skupini, kdo bo drugi. Če sem vas prav razumel, torej nekako Danska, Švedska, Francija, tisti glavni favoriti za medalje? Ja, mislim, da po tem, kar so sedaj pokazali, so to glavni favoriti. Zdaj, domač teren lahko dvigne Nemce, ampak Nemci so zelo pomladili, imajo res glavni igralci, so jim stari tam 23 let, nimajo nobenega nekega zvezdnika. Ne? Zdaj, če primerjam, kakšna je bila njihova ekipa 20 let nazaj, ne? Oni so imeli na vseh pozicijah mogoče ene najboljših igralcev na svetu, res prave zvezdnike, sedaj je njihov glavni zvezdnik. Vratar Wolf in pa Knor, pa Kestner, nekaterih niti ne poznam po priimku, neko je res veliko mladih, nimajo te kvalitete, ampak doma se nikoli ne ve. Ne. Kaj je sposobna narediti Hrvaška? Hrvaška je imela tudi kar nekaj problemov, Mandić, levo krilo, ki je verjetno najboljši v brambi, ga ni zraven, Dunja, ki je bil zdaj bolan, ni mogel igrati to tekmo, ampak tudi s Hrvati, ko sem se menil z njimi, ko so bili na pripravah v Poreču, delajo malce na daljši rok in so dali priložnost nekaterim mlajšim igralcem. Predvsem gre tu za dva vratarja. Z vratarji imajo oni že kar dolga leta probleme, odkar nima Toševiča, Lozerta in Šole. In zdaj so zbrali 21 let stara, se pravi, mislim, da je Kuzmanić, ki brani v Nekseju, Mandić, ki brani v Zagrebu, ob tem pa tudi dva mlada desna zunanja, zgubili so še Martinovića, se pravi Klarica in pa Maraš, Srna na poziciji levega zunanjega, na sredini imajo pa tri stare mačke, ampak glih ta star maček, nekje Cindrič, je v finišu včerajšnje tekme naredil dve tehnični napaki, tako da bo zanimivo. Po tem, kar so do sedaj pokazali, pa tudi generalno mislim, da so te tri ekipe najboljše, zdaj pa negativna stvar še ena, ne, so pa sigurno tudi Španci. Zdi se, da se ta vrh, mogoče ne tisti čisto v špici, ampak pod njim vendarle nekoliko širi, da je zdaj več reprezentanc, ne, videli smo veliko presenetljivih rezultatov na tem evropskem prvenstvu. Ja, to je res, ne. Ena od te reprezentance, ki prihajajo in imajo tudi budočnost, mislim, da so Nizozemska, Portugalska, ki dolgo časa niso bile, vse skandinavske ekipe imajo določeno kvaliteto. Treba je reči, da obe, tako Norveška kot Islandija, so, ko so zamenjale trenerja, v bistvu padle. Ne? Vile, ki je zamenjal Bergeja, ima neprimerno slabše rezultate, slabšo igro. Prav tako Snorri, ki je zdaj trener Islandcev, še ni prav povezal te stvari. Prihajajo tudi te, lahko rečemo, Avstrijci, kot zdaj niso bili tako visoko, Mađari so skozi nekje solidno, zgledali je, da bojo bolj konkurenčni, pa jih je pač Pajović premagal. Se pravi, teh reprezentanc, ki lahko naredijo presenečenja znotraj skupine, na kakšni tekmi je vedno več, vendar mislim pa, da v teh reprezentanc zaenkrat, če nobena ni tako kvalitetna, da bi lahko
posegla po medaljah. Bi bil zelo presenečen, če bi, ne, in temu najbližje so pa verjetno, mi smo že bili pri medaljah, ne, so pa verjetno, da bi bili nekaj novega, so pa verjetno ravno Nizozemci in pa Portugalci. Omenili ste, da je veliko mladih, ki imajo resne vloge v svojih reprezentancah na tem prvenstvu, mogoče kakšno ime, ki se je pojavilo zdaj, ne, in je še posebej opozorilo nas na tem prvenstvu. Ja, sigurno, to bomo lahko videli v današnji tekmi, to sta oba brata Kosta, tudi Salvator in vratar Rema. Te so bili na tekmi proti Norveškem odlični, se pravi levi in desni zunani, tako kot sem rekel, sta ta mlada Portugalca. Potem zelo mladi so tudi Ferski otoki, ne? Se pravi glavni igralci pri Ferskih otokih so tudi mladinci in kadeti, se pravi to je Elias Elefsen Spatagoto, primek, potem je Oli Miton, potem je Teigum, ne, to so se vsi mladinci in so vsi nosilci, kadeti pa mladinci so vsi nosilci igre. Potem imamo pri Hrvatih, sem že omenil, ta oba vratarja, sploh na tej tekmi s Francozi je Kuzmanič odlično branil. Tako, tudi pri Nemcih Knorr, Kössner, to so mladi igralci, ki so nosilci igre, ampak mislim, da najmlajša in v tem trenutku upam, da ne bo ta danes tako kvalitetno igrala sta pa ta brata Kosta. Če se ob koncu še enkrat vrneva k Sloveniji, videli bomo zdaj torej v naslednjih dneh, kakšen bo razplet na tem evropskem prvenstvu. Kaj pa sicer menite o tej generaciji, ki je že kar izkušena, če gledava v prihodnost, če bi bil idealen scenarij, potem leto še eno veliko tekmovanje olimpijske igre, svetovno prvenstvo naslednje bo blizu na Hrvaškem, verjetno tu lahko ta generacija v tej sestavi še nastopa. Ja, ta generacija je vsekakor pokazala kvalitete, tako kot smo že omenili in so že bili v polfinalih, nekateri so osvojili tudi že medaljo, niso tako stari, nekateri igralci so sicer že čez 30 let, ampak mislim, da to lahko igrajo in da ti, ki manjkajo, da pride zraven, se pravi Henningman, Ovniček, Janc, ne vem, kaj bo z igralcem, ki bi mogel predvoditi to našo mlado generacijo Makuco, ampak te, če bojo pogoje v redu, mislim, da letos so uvrstitev na olimpijske igre, domače prvenstvo praktično na Hrvaškem, da bi te fante še lahko zdržali. Ne. Tudi mislim, da se Dolenski je tak, ki je, bom rekel, najbolj načet in se najhitreje nekje utruja, da bi mogoče to še lahko zdržal. Vendar tisto, kar je problematično, pa druge reprezentance so že pokazale, imajo že njihove naslednike, ki že zelo resno igrajo. Ne. Zdaj mi govorimo o tem, da pač nekaj igralcev namanka, ampak mi imamo v rosterju lahko 16 igralcev. Ne. Mi lahko zamenjamo, koliko hočemo. Se pravi, zdaj je problem ta, da mladih kvalitetnih igralcev nimamo, ali je problem ta, kar je povedal selektor, da težko vključiš igralca, ki ni bil zraven in ne pozna te kombinatorike, kar je v bistvu velik problem slovenskega rokometa, kajti v drugih reprezentancah je v bistvu neka piramida in igralci, ki prihajajo iz kadetske mladince v člansko ekipo, nimajo tako velikih problemov, da se vključujejo. In poznamo tudi, da so igralci že tudi v slovenski reprezentanci prišli od doma in odigrali super kvalitetne tekme. To se je zgodilo že tako pri Deniču kot pri Vujoviču, tako da ne vem, a je primankljaj teh mladih igralcev. Jaz mislim, da je to problem, zato bi bilo dobro, da ta generacija ima dobre pogoje, da je motivirana in da poskuša še enkrat priti blizu medalje, kar je nekoč že bila. Mogoče za konec, če rečeva še kakšno o stroki, o trenerjih, ali se vam zdi, da Slovenija zdaj v Alešu Pajeviču in pa našem selektorju Zormanu dobiva dva trenerja, ki bi lahko v prihodnosti bila uspešna tudi na tisti najvišji evropski ravni, tudi v kakšnem izmed najboljših klubov v Evropi, na svetu? Jaz moram reči, da sem zadovoljno, ona dva sta oba, bom rekel, zelo različna karakterja.
Na zadnje sem oba treniral v Celju, takrat je bila tudi moja ideja, da pač ne plačujemo drago tuje igralce, ampak da je boljše, da pripeljemo naše igralce nazaj v Celje, se pravi, sta prišla Pajović in Zorman. Zorman je takrat pokazal zelo veliko taktično odliko, on sicer obvlada bolj to špansko rokometno šolo, ampak je res v vsakem trenutku vedel za vsakega igralca, kaj mora narediti v določeni kombinaciji. Je bolj agresiven, Pajović je pa neprimerno bolj umirjen in oba dva v tem trenutku dobro delata. Ne? Sicer je Pajo po rezultatu v spredju, kajti Slovenija je že dosegala neprimerno boljše rezultate. Bomo videli, mogoče nas lahko še presenetijo. To, kar pa je naredila Avstrija, pa res nekaj izjemnega. In potem je tu še eden, mislim, da ne smemo tu pozabiti še na Tamšeta, se pravi, imamo tri mlade kvalitetne igralce. Vendar to, da priješ v nek velik klub, to pa ni tako enostavno. To je pa v bistvu ni toliko odvisno od tebe. So pa so pa veliki lobiji. Ne? In vprašanje je, kdo bi zlobiral za naše in oziroma pustimo se presenetiti, bilo bi to zanimivo, tega še mi nismo imeli, mislim, da smo imeli enega trenerja v Bundesligi, da je bil Tuminec, to je eno kratko obdobje, ne? Pa da bi kak Slovenc prevzel ekipo v Bundesligi ali pa v francoski ligi, bi bilo zelo zanimivo. Sigurno pa sta oba na radarju, oba delata dobro in mogoče pa se bo kdaj to zgodilo. In kar se tiče samega vrha, ne, moram reči, da te tri, ko sem ta dva plus tam še, mislim, da smo tu dobro pokriti. Tone Tisel, hvala za obisk, hvala za zanimive odgovore. Seveda bomo po prvenstvu naredili še eno analizo, ko bodo znani tudi dobitniki medalj in pa končna uvrstitev Slovenije. Drage gledalke, spoštovani gledalci, s tem smo do konca pripeljali nocojšnji tretji polčas. Ta vikend tudi na našem programu ne bo manjkalo športnih prenosov v živo. Jutri bodo naše kamere na Polzeli v Ligi Nova KBM, v nedeljo pa v celjskem Golovcu, kjer bodo z drugim delom državnega prvenstva začele rokometašice z dežele. Prihodnji petek pa ponovno nasvidenje v naslednjem tretjem polčasu. Lepo se imejte in lahko noč.